Zakaj je danes tako malo številčna združenje tukaj se zbralo, kljub temu, da gre za vse evropski protest? Ja, jaz sem nekako dobil občutek, da pač ljudje so nekako zadevo sprejeli v tem meri, da ko je v Sloveniji zadeva rešena, da potem ne rabijo več skrbeti ničesa. To je pač nekako rahla slovenska mentaliteta. Ne? Ampak dejansko jaz upam, da se bo ljudje začeli zavedati, da tudi na globalni ravni to zelo pliva na njih. Ne? Tako sem že danes povedal, da če bo zadeva v Evropi sprejeta, vse ti protesti, ko smo imeli pred tem ta dva protesta, ne, nista pomenila dejansko popolnoma nič. Ne? In so ljudje, ne vem, 4000 ljudi in pa potem 1000 oziroma 500 ljudi na drugem protestu, ko smo bili brez veze, da smo bili tle. Ne? Pa se je zadeva ni rešena, zadeva je zamrznjena, ne? Zadeva je zamrznjena, zadeva ni rešena, ne? In dokler zadeva ne bo ukinjena, ne samo zamrznjena oziroma v neki presoji nekega evropskega sodišča, še stvar ni končana in se treba boriti naprej, ne? Kaj pričakujete tega sodišča zdaj? Ja, po prejšnji izkušnji bi lahko rekel, da sodišče sicer najbolj ni naklonjeno akti, ampak lobi znajo močno vplivati tudi na sodišča, poznamo te zgodbe in se da pričakovati tudi hude zadeve, ne? Tak da... A lahko konkretno poveste, na kak način bi bila za akto ogrožena svoboda na internetu? Kaj konkretno bi se posamezniku zgodilo? Ja, že samo nadzor na internetu, mislim, da je dosti velik razlog, da se pač ljudstvo mora temu upreti. Kakšen nadzor? Kdo bi imel ta nadzor? Nadzor providerjev interneta, ki bi pač nekako nadzirali promet, ne, kaj ti pošiljaš nekomu, tudi privatne stvari, ne samo pač neko downloadanje igrec in tak naprej. Ne. Ampak informacijska pooblaščenka, nje se zdi najbolj sporno to, da bi imel ta nadzor, recimo Telekom, vsi ti, ki ponujajo internet, ne? To se je zdi sporno. Komu je dodeljena ta pravica? Ja, to tako ali tako je sporno, ne? Ker nekdo, ki nima neke pravice nadzirati, ne? Do zdaj so pač to imeli samo sodni organi oziroma pač policija kot takšna, zdaj bi to pravico imel, ne vem, jaz se bom zmislil, da bom nek provider interneta in bom te lahko nadziril ljudi, ne? Pač neka korporacija ali kakorkoli. To je prva stvar, ne, kar je sporno. Druga stvar pa že sam nadzor ljudi kot takšen je sporen. Ne, in kot pravim, ne, temu se treba opreti.